dana, sam ta, ta nahrpnik rat prav prplazu trga glavina. Notio je cel kup podatkov. Prav samo delovanje njužovne, kakšne baterije rab, koliko časa ima avtonomijo na pravo vdajanju. In nekaj časa moram spraviti, vse določim te prvi. Kjer je tista ta kritična, ne? Kje je najbolj verjetno, da se bo trgal? Kako to določimo? Ste rekla, ne? Uh-huh. Najprej poskušamo v bistvu, kaj, urin noter pesna, ne? Če pesna gre, poskušamo štiri prste, ne? Če potem prste, poskušamo z enim prstom. In če z enim prstom gre, poskušamo kaj, z enim svinčnikom, ne? Ali pa... Največja razlika v čem? V trnosti. Pa rekli smo, da ta prast, ko preizkušamo, da je prav. Mi te pogodimo v enem koraku. Raz korak bo teba ženska še bolj. Korak naprej. Tako, treba, što sem to stopil. Najdem, dobro. To je pa nekaj jede. To pa zdaj povedal, ne? To, kjer ima, se prav, ta ledajna ploščica, a ne, ima polariteto, polariziranje, se prav se išče takole, pa se zasuče, pa takole. Ma pa se prav na tak sistem analogna depiska, se prav z ušesi se približuješ. Zdaj vam pomagaj, ne?